Franjo Malgaj je bil častnik, pesnik, borec za severno mejo in narodnozavedni Slovenec. Zgodbo o šentjurskem heroju je ob 130. obletnici njegovega rojstva z nami delil dvojni doktor Igor Grdina. V seriji filmov Zgodbe naših ljudi predstavljamo krajane, ki svojim predanim delom, znanjem in kreativnostjo zaznamuje življenje v skupnosti in skrbijo za prepoznavnost Šentjurja. Dobrodošli med Šentjurčani. Biti železničar je pomenilo v času Habsburške monarhije pripadati nekemu sloju delavstva, ki je bil izjemno dobro organiziran in ki je tudi skrbel za svoje pripadnike. Družina je imela nekakšen status, njegov brat je se kar dobro razgledal po svetu, ne tik pred Prvo svetovno vojno je bil vse do Francije in to je gotovo na mladega Malgaja zelo vplivalo. Bil je seveda na Zgornjem Štajerskem nekaj časa njegov brat ga je hodil obiskovati, tako da nekaj več je vedel o svetu, kaj se vse dogaja in ga je tudi izkustveno videl, ne? In zaradi tega se pravzaprav tudi ne smemo čuditi, da je bil med dijaki kar nekaj posebnega, ne? Potem, ko je po ljudski šoli v Šentjurju obiskoval najprej nižjo gimnazijo v Celju in potem začel seveda z višjo in potem šel v Kranj in nazadnje tudi v Pazin, ne? Hotel je pa priti v Gorico, to je v zadnjem letu pred Prvo svetovno vojno, kjer je Habsburška monarhija in zahodni del ustanovil edino državno klasično gimnazijo s slovenskim učnim jezikom. In vemo, ne, torej tudi, da je Franjo Malgaj takrat zbiral slovenske ljudske pesmi, okrog 150 jih je nabral za to imenitno Štreklovo zbirko, ne. To je vendarle nekaj posebnega, zanimal se je tudi za zgodovino, nekaj njegovih stvari je bilo objavljenih tik pred Prvo svetovno vojno, ne, v celjskem rodoljubnem tisku in potem po Prvi svetovni vojni celo v strokovnem tisku. Skratka, neka ambicija, nekaj napraviti sebe na intelektualnem področju, kar je po svoje presenetljivo, zato ker je on potem vojni junak, ne, na eni strani literatura, na drugi strani seveda vojaštvo, ampak ni bil edini pravzaprav. V tistem času so bili zelo visoko postavljeni častniki, pomembni kulturni delavci. Spomnimo se samo skladatelja Risto Savina, ki je končal kariero kot generalmajor, ne, iz Žalca je bil doma, ki je pisal opere, ne. Ali je osebno spoznal Rudolfa Maistra Franja Malgaj pred Prvo svetovno vojno, je precejšnje vprašanje. Torej, gotovo je bil v stiku s združenjem literarno-ambicioznih celjskih gimnazijcev Kondor, ki je seveda izdajalo pod Maistrovim vodstvom, mentorstvom, bi rekli, neko ilegalno glasilo, kajti srednješolci v cesarski Avstriji niso smeli nastopati pod svojim imenom, vojaške osebe pa tudi ne v dejavnostih, ki niso povezane torej s službo. In Maister je seveda takšno mentorsko vlogo prevzel mimo svojih službenih dolžnosti, ne. In vemo pa zanesljivo to, da je Malgaj poskušal to glasilo, ki so ga oni izdajali, razširjati med kranjskimi dijaki. Namreč Maister je prišel takrat v Celje, ko je bil Malgaj že na Kranjski
gimnaziji, v tem krogu kranjskih narodno-zavednih, liberalnih gimnazijcev je on nabiral naročnike tega glasila, seveda je pa potem zaradi zdravstvenih razlogov se odpravljal proti morju, najprej poskušal Gorico, vendar tam ni bil sprejet, zato se je podal potem v Pazin in tam pač 7. razred gimnazije. Čau, potem je bila pa mobilizacija in jeseni 1914 je bil poklican pod bojne prapore. Je bil precejšen spor o tem, ali je bil toliko ambiciozen, da je šel v podčastniško šolo, torej, da je potem in potem seveda tudi nižji častniki so lahko bili iz teh vrst, ali pa je to bila preprosto usoda. Mislim, da je to drugo, zaradi tega, ker v poletju že, torej v avgustu in septembru je v Galiciji padlo toliko poklicnih oficirjev, da je bila preprosto potreba po in podoficirjev, da je bila preprosto tako velika potreba, da so vzeli tako rekoč v takšno šolo vsakega. In Malgaj je to zahtevo izpolnil, ker je imel toliko in toliko gimnazijskih razredov, ker jemali so tudi v te vrste ljudi iz nižje postavljenih srednjih šol, v tej hierarhiji, v vojaški, torej uniformi, pa ni niti malo užival, kolikor vemo iz zapiskov, je bil to težaven čas, in potem, ko pride seveda tudi na fronto, to je že obdobje vojne z Italijo, ker on je pravzaprav na tej fronti bil vse skozi, čeprav verjetno predvideno najprej za tisto na severovzhodu monarhije, ampak usoda ga je zdaj spravila pač na to mesto, kjer so pa slovenski vojaki pravzaprav branili svoje kraje. Najprej je bil tukaj pri Gorici, potem pa seveda v tistih bolj slikovitih predelih, mogoče najslikovitejših predelih, ki jih je zajela Prva svetovna vojna, te gorovje, Alpska in Dolomiti, te gorske verige, kjer je bila fronta z Italijo. Nekaj takega je bilo recimo samo še na Karpatih, pa seveda, če pomislimo na to, kakšno je že vsakdanje bivanje, recimo nekaj 100 metrov nižje, kaj šele potem v vojnih razmerah, in seveda to je groza. In vojaki niso dolgo zdržali na prvi bojni črti, to je bilo kakšnih 14 dni, potem so jih morali zamenjati, ko je Malgaj pravil pač tisto svoje junaško dejanje. On je bil poveljnik tistega naskoka, je pravzaprav to v resnici bilo zato, da je olajšal položaj svojim ljudem, ker so bili Italijani na dosti ugodnem položaju, ampak se vidi tudi, da je italijanskim vojakom bilo vojne več kot preveč. In je dobil pač zlato medaljo za hrabrost, ne edini iz tiste skupine vojakov, celo en navaden vojak njegove skupine je to dobil, kar pomeni, da je to res bilo nekaj izjemnega, ker navadni vojaki so bili po navadi za takšna junaštva dobili srebrno ali pa bronasto medaljo, ne pa zlato. In pozneje je Malgaj lahko zaradi te medalje odšel v zaledje, torej on ni bil zdrav. Takrat je se pripravljal na to, mogoče celo seveda opravil kakšne še šolske dolžnosti, tega natančno ne vemo, in lahko začel misliti na univerzo. Po nekaterih virih naj bi celo obiskoval v Gradcu predavanja, vendar ne vemo, ali tako
privatno, da je prišel na predavanja, ali pa je celo že kaj poskušal študirati, ne? Torej zanimal se takrat za pravo, kar pa je vprašanje, če ga je v resnici zanimalo, ker privlačevala ga je zgodovina. Prežihov Voranc je v nizu novel, ki jih je potem spel v roman Požganica, pisal Malgaja simpatično, generala Maistra pa precej manj simpatično, ne? Torej, češ Malgaj čuti z temi najnižjimi sloji, ki so pravzaprav v Mežiški dolini vrgli oblast, kot pravi Prežihov Voranc. Seveda pa ne smemo pozabiti, da je bil Prežihov Voranc najprej radikalni socialist, socialdemokrat in potem komunist, ne? In da je z tega vidika opisoval, da se razumemo, ampak literarno zelo prepričljivo. Samo zorni kot je pač takšen, ne? In je Malgaja bolj prikazal kot seveda človeka, ki nekaj mora napraviti. Njemu tega ni bilo treba. On je prišel na povabilo koroških Slovencev, ker seveda anarhija v tistem času je bila nekaj najhujšega. Prva svetovna vojna je vojna materiala, ob vsem drugem ne samo hude človeške izgube, približno 35–36 tisoč mladih moških v slovenskem prostoru ne pride nazaj. Toliko in toliko, približno verjetno dvakrat več je invalidov in to si zdaj predstavljamo, kaj to pomeni za posamezne družine in seveda za celotno gospodarstvo naroda, ki šteje tam 1,5 milijona ljudi, ne? Torej, vsakdo je poznal nekoga, ki je bil mrtev, ne? Da ne govorimo seveda o teh stiskah, ne? Potem je seveda jasno, da je bližina Soške fronte gospodarsko uničila ne samo Posočje, ampak hudo prizadela tudi še neposredno zaledje. In razmere so bile seveda težke, ne tako sicer kot v Trstu, kjer so se ljudje izseljevali, ali pa na Dunaju, kjer so, kdor je le mogel, je šel nazaj na podeželje, ne? Ampak vendarle ne, Mežiška dolina je takrat bila seveda že polna delavstva in če tam se hrana ni distribuirala, bi bila seveda popolna lakota, ne? In tu moramo tudi Malgaja iz tega stališča razumeti, da je tudi zato njegovo posredovanje in prenehanje kaosa, ki ga je on pač dosegel z svojim nastopom, izjemnega pomena tudi v tem dobesedno preživetvenem smislu, ne? Potem pa seveda v soglasju z generalom Maistrom, ki je prevzel oblast najprej vojaško in potem zagotovil tudi še civilno v Mariboru in na širšem tem vzhodno in severno slovensko-štajerskem prostoru, da je pač Malgaj z njim usklajeno sodeloval, kajti takrat, ko razorožuje general Maister v Mariboru mestno stražo, ki je bila seveda proavstrijska, ravno v tistem trenutku Malgaj iz Mežiške doline prodre v Pliberk in potem seveda v Velikovec, ne? Tukaj vidimo, da gre za usklajeno delovanje, ne? In potem seveda še naprej proti Celovcu, to pa je za vlado v Ljubljani nekoliko preveč, ker se seveda boji, da bi nemška Avstrija, takrat še nemška Avstrija, odgovorila, kar se je seveda potem res zgodilo. No, Malgaj je bil v tistem času pa seveda že umaknjen z fronte in samo še potem
ko se je pač situacija na pomlad leta 19 zelo zaostrila, ko naj bi izbruhnila vstaja slovenskega prebivalstva, ki da so jo slovenske čete podprle. Ne vemo, koliko je to zdaj samo novinarsko napihnjeno bilo, v tedanjem tisku pač tako piše, da zato so slovenske, uradno seveda pa že čete kraljestva SHS napadle in doživele poraz. No, in potem, ko so nemško-avstrijske čete, ki spet niso bile samo koroške, so bile tudi z Dunaja, Salzburškega in tako dalje, prodirale zdaj proti Mežiški dolini in seveda jo tudi začasno zasedle in celo potem še Slovenj Gradec. Tukaj je pa Malgaj seveda v tem obrambnem boju padal. To je bil pač za Slovence tudi en pomemben dogodek, ker je mobiliziral slovensko javnost, ki se je dotlej zanimala za Koroško ne ravno intenzivno, ampak treba tudi to razumeti, da po 4 letih še zdaj eno leto bojevanja, to ni lahka stvar. In Malgaj je to vzel nase, potem je jugoslovanska vojska zasedla to sporno območje, vendar je bil za večino tega ozemlja določen pač plebiscit, razen seveda za Mežiško dolino, ki jo je pa Malgaj zasedel že čisto ob koncu sovražnosti. Kot vsak pomemben dogodek je tudi Malgajeva smrt zavita v neko tenčico skrivnostnosti, seveda smrt vojnega heroja v nekem spopadu, ki je spet bil zelo pomemben. Vendar toliko in toliko let pozneje je zelo težko reči, kako in kaj. Najverjetneje, da je bil res slučaj, torej neka zablodela krogla, ki niti ni bila usmerjena proti njemu. Seveda je pa tako, da je težko sprejemati neko takšno običajno vojaško smrt. Velikokrat vojaki niti ne merijo na tistega, ki ga zadenejo, in ponavadi se v vojni nikoli ne gleda v oči, zaradi tega, ker je to zelo težko. Vendarle, če tudi je vojna ubiti sočloveka. Torej, v bistvu ne vemo. Vemo pa, da so soborci si poskušali takrat že njegove posmrtne ostanke, torej truplo, umakniti pred napredujočimi nemško-avstrijskimi četami, vendar jim to ni uspelo, tako da je bil začasno pač pokopan na Koroškem, potem pa prekopan, torej Šentjur, z velikimi slovesnostmi, in generalmajster je tukaj tudi seveda govoril, medtem ko pri prvem pokopu so je pa pač zlasti slovenska dekleta potem v prvi noči potiho počastile njegov spomin. Nekaj malega je Malgaj tudi o Šentjurju napisal v svojih dnevniških pričevanjih. Po svoje ga je privabljal novinarski, časnikarski poklic. Mogoče si je zato tudi beležil, čeprav dnevnike so ljudje pisali takrat, kdor je le znal toliko in se čutil sposobnega voditi vsak dan v teh improviziranih razmerah dnevnik, in nekaj tega je, vendar malo. Šentjurskemu območju se bolj oddolžil, torej z zbiranjem narodnih pesmi, in te je pošiljal pač
Karlu Štreklu, ki je takrat izdajal slovenske narodne pesmi, in to je bila vzorna izdaja, vzor tudi drugim narodom. Gaj je človek, ki je Šentjur pač preprosto prerasel, Torej, vzhajal je od tukaj, vendar pa je vse slovensko pomembna figura in seveda je navzoč tudi v nemško-avstrijskem zgodovinopisju, seveda v takšni vlogi kot pri nas, in v tudi literaturi kot junak, ampak junak drugih.